Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober večer. Pozdravljeni v večernih novicah na Novi 24 TV. Začenjamo z obrambo pitne vode in pravne države. Oboje je namreč ogroženo v mestni občini Ljubljana, kjer se brez ustreznih dokumentov lastnike zemljišč na silo odstranjuje z njihovih parcel, brez ustreznih okoljskih in gradbenih dovoljenj pa polaga kanalizacijo na največje zajetje pitne vode v Ljubljani. Tudi danes so strani Jankoviča najeti varnostniki naganjali lastnike, poroča Arjan Sajovic. V Klečah na enem od gradbišč se je nadaljevala saga gradnje spornega kanalizacijskega kanala C0. Že ob prihodu smo bili priča bojevitemu pogovoru med policijo in udeleženci v incidentu, ki naj bi vseboval tudi fizično nasilje. Zaprli so to cestišče, ki je privatna pot, brez dokumentacije. Tukaj je bilo okrog 30 varnostnikov. Tri osebe naše so, bom rekel, izven njihovega varovalnega prostora vrgli po tleh. Dveh so bili 5 minut, da tako rečem. Enemu so vzeli mobitel in ga vrnili šele čez 15 minut. Tudi novinarki dnevnika niso pustili slikati. Eden od napadenih je bil tudi Aleš Mrzel, eden od lastnikov zemljišč, katerega so, kot pravi, v zgodnjih jutranjih urah obkolili in fizično napadli člani varnostne službe, ki jo je za varovanje gradbišča najela mestna občina Ljubljana. Izven tako imenovanega varovanega področja, ki to sploh ni varovano področje, in kar je najhujše, in pozarjam vse prebivalce Slovenije, grozili so smrtjo. 30 let po 88. smo prišli tja, da lastniki zemljišč dejansko smo pod fizičnimi in psihičnimi grožnjami neznanih izvajalcev. A pri podjetju Alfa Varovanje pravijo, da so delovali v skladu z njihovimi pooblastili, ter da so zgolj svojimi telesi brez uporabe strokovnih prijemov ali udarcev zaščitili varovano območje. Mi smo o vseh teh dogodkih, ki so se danes dogajali, obvestili 113, tako kot tudi v vseh takih primerih in smo podali svojo prijavo in opisali dogodek, kot se je zgodil. Incident je pokomentiral tudi mestni svetnik Aleš Primc, ki je bil kasneje prisoten na kraju dogodka. Tudi njemu so varnostniki, katere je opisal kot Jankovičevo privatno vojsko, preprečili fotografiranje in ga pozvali, da obstoječe slike izbriše, kar je tudi storil. Teror, nasilje se je zgodilo nad kmeti, ki so želeli do svoje zemlje. No, problem ni v teh varnostnikih. Problem je v nasilništvu, ki se ga gre Janković. In Jankovića je treba ustaviti. Potem tudi s temi fanti ne bo nobenih problemov. Komentar na dogodek nam je podala še Primčeva opozicijska kolegica iz vrste SLS-a Tina Bregant, ki je prav tako podprla sklic strani župana Jankovića obstruirane izredne seje o kanalu C0. Žal mi je, da v naši Ljubljani v tem stoletju smo priča takšnim praksam, ki pomenijo pravzaprav zares izigravanje demokracije. Varnostniki pravzaprav ne moramo reči, da so krivi. Varnostniki so dobili naročilo od nekoga. Bregantova pa je še enkrat izrazila svojo zaskrbljenost nad dejstvom, da se gradnja kanala kljub vsej pomankljivi dokumentaciji, obtožbam o neustavnosti gradnje, okoljevarstvenim implikacijam in skoraj vsakotedenskim incidentom nadaljuje. Se bo zgodilo, ko bodo prišle fekalije v pitno vodo. Morda ne jutri, ne po jutrišnjem, vendar morda čez 10 let. Čista voda, pitna voda je neprecenljiva in se jo ne da meriti v milijonih evropskih sredstev. V Klečah, kjer se v spotalnico povezano prodnato odnože ustavlja kanalizacijske cevi, izvajalci del že širijo vse gradnje. Slednje je seveda zaskrbljujoče, saj se med kritiki kanala C0 že ustvarja mnenje, da je projekt zelo težko, če ne celo nemogoče zaustaviti. A boja še ni konec, saj se po besedah Primca 27. februarja pripravlja veliki ljubljanski upor proti Jankoviću in njegovemu ogrožanju dobrobiti vseh Ljubljančanov. Strani dobro obveščenih virov in po poročanju večine medijev naj bi ustavno sodišče zadržalo novelo zakona o RTV, ki jo je spisala Mojca Pašek Šetinc, posvojila vlada in ki so jo na referendumih potrdili volivci. Razmerje med sodniki naj bi bilo 5-3 v prid zadržanja izvajanja zakona, ki je po mnenju velike večine pravne stroke v nasprotju z ustavo. Kritiko zakona sta denimo podala tudi Miro Cerar in Rajko Pirnat. Novela zakona
zakona namreč z dnem veljavnosti avtomatično razrešuje vse vodstvene strukture RTV, ki so bile imenovane zakonito. To naj bi bil glavni razlog za neustavnost tovrstnega poseganja v ustavno varovane mandate. Končna odločitev sodišča trenutno še ni znana. Več o odločitvi bomo izvedeli v ponedeljek. Čez en teden se namreč zaključijo postopki imenovanja novega sveta RTV in zadržanje po tem roku ne bi imelo pravnega učinka, sodniki pa bi dopustili morebitno protiustavno stanje. Sodnike, tudi tiste bolj levo usmerjene, naj bi najbolj prepričal argument, da lahko, ukolikor bi noveli prižgali zeleno luč, politika kasneje enako stori z mandati ustavnih sodnikov. Sprejme recimo novelo zakona o ustavnem sodišču in jih vse razreši. Velika verjetnost je, da bo izvajanje novele ustavljeno, sam zakon pa spoznan kot protiustaven, na kar smo na Novi 24 TV kot osamljeni otok v medijskem prostoru opozarjali že od dneva sprejetja novele v državnem zboru. Gasilci so včeraj vladi sporočili, da imajo dovolj. Nagrade, ki jo jim je obljubil premier, še danes niso prejeli. Z vladno reformo minimalne plače pa so mnogi pristali pod njo. A odziv vladajočih je bil sramoten. Ministrica za javno upravo je gasilce zmerjala z izsiljevalci, protest pa označila za ulico, kjer se bojda težav ne rešuje. Kako hitro so tisti, ki so dve leti spodbujali sovraštvo in proteste, obrnili ploščo sedaj, ko so oni na oblasti. Po velikem protestu upokojencev smo dočakali tudi protest gasilcev, ki so bili zato vlado v času požara na Krasu heroji, danes pa so se jim odrekli. Protesta so se udeležili tudi nekateri ministri vlade, gasilci pa so jih izžvižgali. Niso jim pustili, da bi si prilastili shod. V odgovor je ministrica Hovnikova iz kvote gibanja svobode pljunila na gasilce, češ da si ona kot ministrica zasluži večje spoštovanje. Torej, za današnji protest poklicnih gasilcev osebno težko najdem neko razumevanje. Zakaj? Ker v bistvu tisto, kar smo lahko danes slišali in kar je bila nekako večkrat izražena zahteva po spoštovanju, spoštovanje je nekaj, kar se gradi v skupnem dialogu in v bistvu, če želiš spoštovanje moraš tudi dati. A omalovaževanje gasilcev in poniževanje njihovega protesta ni bilo dovolj. Hovnikova se je začela norčevati iz ljudi na minimalni plači. Dobro poslušajte njene besede, ko iz pozicije moči pove, da so bojda ljudje na minimalni plači v nekakšni stiski. Pričakovanje sindikatov poklicnih gasilcev, da je treba nasloviti zaposlene, ki se nahajajo pod minimalno plačo, da prav te zaposleni se nahajajo v nekakšni stiski. Sploh pa po mnenju ministrice gasilci nimajo razloga za protest, ker njihove plače niso najnižje, so pod minimalno plačo, a vseeno je še kdo, ki ima manj. In ko pogledamo primerljiva delovna mesta, torej pogledamo tako vzgojitele, tako pomočnice vzgojiteljic, pogledamo policiste, vojake in jih primerjamo z poklicnimi gasilci, ugotovimo, da te plače niso med najnižjimi. Na to pa dvoličnost. Ljudje, ki so dve leti spodbujali nezakonite proteste proti prejšnji vladi, danes trdijo, da se zadev ne rešuje na ulici. Zanimivo, kako hitro se pogledi spremenijo, ko prideš na oblast. Pač to ni. Ne pogajanja, jaz sem večkrat povedala, so za mizo, ne na ulici in to, čemer smo bili priča danes, niso ne pogajanja, ne ulica, to je v bistvu na nek način tudi izsiljevanje. Da, prav ste slišali, to ni niti ulica, to je izsiljevanje. Ljudje pod minimalno plačo izsiljujejo ministrico vlade. Aktivirali so tudi ministra za obrambo, ki je še pred pol leta trdil, da se lahko mirno sprehodi med ljudstvom in da ne potrebuje oboroženih policistov. Sedaj, ko se mu je zgodilo ljudstvo, pa, da se ljudstvo ne sme grdo vesti do vladajočih. Danes me je presunilo tudi, kako so morali praktično, kako je morala kolegica, ministrica zapustiti prizorišče, ker so začeli proti njej leteti predmeti. Šarec je bil zgrožen nad besedami nekaterih gasilcev. Eden izmed govornikov je nenazadnje zaključil tudi v stilu: vemo, kje živite, pridemo tudi na dom.
Mislili smo, da smo s tem zaključili s to vrstno logiko, kajti to smo videvali v preteklosti. Kako dvolično? Ta preteklost je bila v času desnih vlad, ko so levi politiki, vključno Šarcem, ljudi hujskali k sovraštvu. Aktivisti so hodili na domove Aleša Hojsa, Vaska Simonitija, poslancev, mestnih svetnikov. Takrat Šarca to ni motilo. Danes, ko se to, a le v besedah, dogaja njim, pa v joki na drevo. Za piko na i pa je seveda poskrbela Ajanović-Hovnikova. Dejala je, da gasilci niso imeli dovoljenja za uporabo pirotehničnih sredstev. Mimo grede, tudi dovoljenje za protestni shod ni predvidevalo zažiganje zadev. In to so bili gasilci tudi včeraj že opozorjeni strani policije, da v primeru, če bodo zažigali predmete, da gre za prekomerno, ne vem, izrabo dovoljenja, ki so ga pridobili na upravni enoti Ljubljana. Prvič, ta vlada, katere del je Ajanović-Hovnikova, je dejala, da protestov ni potrebno prijaviti. In drugič, v času neprijavljenih protestov proti vladi Janeza Janše se je zažigalo lutke, kurilo stole, metalo pirotehnikov policiste. Takrat je bila Sanja Ajanović-Hovnik tiho. Njen odziv na protest lahko opišemo kot sramoten. Gre za nizkotno poniževanje gasilcev in za aroganten, oblasten odnos do ljudi. Predvsem pa za veliko dvoličnost. Kar je bilo dovoljeno, v času Janševe vlade je danes prepovedano. Proti Golobovi vladi se protestirati ne sme. Zaradi vladnega napada na gasilce in ignoriranja njihovih zahtev so se v največji opozicijski stranki SDS odločili za sklic nujne seje odbora za obrambo. Želijo si v sodelovanju z vladajočo koalicijo poiskati rešitve za gasilce, ki so trenutno uvrščeni v razrede pod minimalno plačo, pa vseeno ob požarih in nezgodah tvegajo svoje življenja. V imenu SDS je na tiskovni konferenci spregovoril poslanec Andrej Kosi, ki je tudi sam prostovoljni gasilec. Gasilcem je prekipelo. Dovolj imajo obljub predsednika vlade Roberta Goloba, ki so ostale po katastrofalnem požaru na Krasu neuresničene. Gasilci, še včeraj heroji, s katerimi se je slikala celotna vlada, so danes pristali pod minimalno plačo. SDS je zato vložila zahtevo za sklic nujne seje odbora za obrambo državnega zbora, na katerem bi skupaj poiskali rešitve za gasilce, ki so ostali pozabljeni. Vendar pa so ogorčeni na tem, da so pa oni kot pomemben del tega javne službe torej izpadli in seveda je ta sistem plačnih razredov popolnoma porušen. Kosi je naštel nekaj primerov, ki lepo kažejo na to, da so gasilci spet potegnili kratko. Torej, srednja medicinska sestra v reševalnem vozilu so bile iz 22. plačnega razreda uvrščene v 28. plačni razred, zdravstveni reševalci v reševalnem vozilu pa iz 28. v 33. plačni razred, medtem ko gasilec in gasilec specialist pri primerljivimi kompetencami in znanjem ostajata v 24. in 26. plačnem razredu. Pri poklicu gasilca tako Kosi gre za poslanstvo. Gasilci dnevno ogrožajo svoje življenja zato, da pomagajo svojim sodržavljanom, pa naj gre za zmrzal, požar ali nevarne kemikalije. Ko delujejo na intervenciji, je ogroženo njihovo življenje, njihovo zdravje. Ko delujejo tudi v drugih intervencijah, predvsem v požarih, pri tehničnem reševanju, soočajo se z nevarnimi snovmi, ne nazadnje pa tudi pri naravnih nesrečah. Kot sem bili priča pred nekaj leti, recimo žled, potem poplave, ne nazadnje tudi lanski velik požar na Krasu. A na gasilce je vlada pozabila. V preteklem mandatu se je za gasilce načrtovalo veliko investicij, tako v opremo kot v infrastrukturo. Minister Tonin je bil naklonjen razvoju gasilstva v Sloveniji. Trenutna vlada pa je le obljubljala, nato pa svoje obljube prekršila. Zaradi nizkih plač in nevarnih delovnih pogojev tako upada tudi interes za poklic gasilca, kar pa ni dobro za požarno in siceršnjo varnost v prihodnih desetletjih. To zgovori tudi podatek, da je bilo včasih v delo v gasilski brigadi Ljubljana po tudi 230 prošem letno, medtem ko se v zadnjem času pojavilo oziroma prijavilo zgolj 35 kandidatov. Kosi je prav tako zavrnil navedbe o nasilnih protestih, ki jih je izrekla ministrica Ajanović-Hovnikova. Kosi, tudi sam gasilec, trdi, da so gasilci vedno pripravljeni le pomagati. Ne res, gasilce se ne rabite nikoli bat. Oni so vedno vam pripravljeni pomagati, ne glede na politično opredeljenost in na premožensko stanje.
SDS bo tako sklicala nujno sejo odbora za obrambo. Tam bodo skušali prepričati koalicijo, da gasilcem omogoči dostojno plačo za njihovo nevarno delo. Če rešitev ne bo, bodo namreč tudi gasilci stopnjevali svoje aktivnosti. Na obisku v Sloveniji je bil danes predsednik španske vlade Pedro Sanchez, ki ga je na Brdu gostil slovenski premier Robert Golob. Gre za prvi uradni obisk tujega voditelja na povabilo premijeja Goloba. Oba sta izpostavila željo po bolj tesnem sodelovanju med državama, Robert Golob pa se je pohvalil, da gre za prvi obisk španskega državnika po dolgem času, po 20 letih, čeprav je bil Sanchez na povabilo slovenske vlade pod vodstvom Janeza Janše na obisku predlanskega oktobra. Sanchez sicer Slovenijo obiskuje zaradi španskega predsedovanja Evropski uniji, ki bo nastopilo v drugi polovici letošnjega leta. Ta obisk ni pomemben za Slovenijo le zaradi tega, ker Španija v drugi polovici leta prevzema predsedovanje Evropski uniji. Pomemben je tudi zaradi tega, ker smo v preteklih mesecih z izrazito prijateljsko državo uspeli stkati stike tudi na razvojnih politikah. Razvojnih politikah, kjer smo na Evropskem svetu s prijateljem Pedrom vedno zagovarjala iste vrednote, so vrednote enotnosti in vrednote solidarnosti. Potencialo je dosti, interesa tudi in na naju s predsednikom vlade je zdaj naloga, da to prelijemo v konkretna dejanja. Podobna stališča ali pa identična stališča, da mora Evropa ostati enotna, tudi v odgovoru na ukrajinsko krizo, na rusko agresijo. Nobenega dvoma ni, kdo je agresor. Res pa je, da si moramo pustiti vedno odprta vrata za mir in ko bo prišlo do take priložnosti, tako priložnost tudi enotno izkoristiti. Poudaril bi vodilno vlogo Slovenije in Španije pri vseh temah, ki zadevajo energetsko krizo. Obe državi sta tukaj na vodilnih položajih pri iskanju evropskih rešitev za težave, s katerimi ki pestijo tako slovenske kot španske državljane in tudi druge državljane, druge države Evropske unije. Menim pa torej, da so glavni predlogi in glavni dogovori, ki jih lahko španska in slovenska vlada skleneta, kar bo izhajalo iz teh srečanj, to, da bomo še naprej spodbujali pomembno reformo energetskega trga v Evropi. Ravno zaradi tega sem se želel sestati s slovensko vlado tukaj, zato da slišimo, kakšne so vaše prednostne naloge, kako vi vidite rešitve za izzive, ki so pred nami v prihodnjem semestru, da lahko to vključimo tudi v prednostne naloge španskega predsedovanja Evropske unije. Vlada in predvsem ministrica za javno upravo Sanja Ajanović-Hovnik se je odločila, da bo do sindikatov pristopila z oblastno aroganco. Do sindikatov, katerih vodstvo v veliki meri to so, se je začela obnašati kot do podaljšane roke leve in vladne politike. To je seveda razjezilo članstvo sindikatov, vodstva pa so ustrezno reagirala. Ta teden bi se tako morala nadaljevati ločena pogajanja o razrešitvi stavkovnih zahtev Visokošolskega sindikata Slovenije in sindikata SVIZ, a jih je vladna stranka enostransko preklicala. V Visokošolskem sindikatu so to potezo označili za neprimerno, v SVIZ-u pa za podcenjujoč odnos vlade do izobraževanja. V SVIZ-u bodo tako ustrajali pri sklenitvi stavkovnega sporazuma z vsemi sredstvi. Dokler tega ne podpišejo, za SVIZ novi plačni sistem, po besedah Branimirja Štruklja, ni sprejemljiv. Sindikati so tako vladi zadali šahmat nove plačne reforme, kot smo na našem mediju že poročali, v javno objavljenih časovnih okvirih vlade najbrž ne bo. Danes in jutri že tradicionalno potekajo informativni dnevi na srednjih šolah in fakultetah, kjer lahko bodoči dijaki in študenti dobijo vse potrebne informacije glede vpisnih pogojev, možnosti in načinov študija, kakor tudi glede prihodnje poklicne kariere. Tako je bilo tudi na Policijski akademiji v Tacnu, kjer so možje v modrem prihodnim policistom in policistkam razkrivali, kaj vse jih čaka. V Tacnu je bil Janez Hočevar.
V večjih slovenskih mestih, kjer imajo sedež razne vzgojno-izobraževalne ustanove, se kar tre ljudi. Promet je otežen, iščejo pa se tudi dodatna parkirna mesta. Spet je prišel čas, ko bodoči dijaki in študenti na informativnih dnevih iščejo, kje si bodo nabirali znanja. Tako je bilo tudi v Policijski akademiji v Tacnu, kjer želijo popolniti kadrovski manko. Delo policistk in policistov je izjemno pomembno. Opravljajo zelo raznoliko delo in današnji informativni dan postavitev tega informativnega dneva prikazuje prav to raznolikost. Tudi inštruktori povedo lastne izkušnje, kaj in kako, kaj lahko kandidati in potem policisti pričakujejo pri svojem delu. Tako so pripravili več predstavitev oziroma informacijskih točk, na katerih pripadniki različnih policijskih enot mladim pokažejo razne vidike svojega dela, ki je tudi zelo zahtevno. Ampak delo, ki izpolnjuje človeka in pomeni dejansko poslanstvo in mislim, upam, da bomo danes prepričali kandidatke in kandidate, da se pridružijo tem vrstam pogumnih posameznic in posameznikov, da bomo tudi v bodoče to delo lahko ustrezno zagotavljali naprej. V Tacnu je vsako leto na voljo 300 vpisnih mest, poleg strokovnih in praktičnih znanj pa študentom že od samega začetka posredujejo tudi občutek solidarnosti. Gre za osebno izpopolnitev, ker ko policist dobi zavedanje, da s svojo aktivnostjo pomaga ljudem in na splošno družbi, je to največ, kar lahko sam sebi daš. Dijaki so videli, kako poteka prometno ali kriminalistično policijsko delo, spoznali orožje in njegovo pravilno uporabo. Predstavitev dela kriminalistov in pa kriminalističnih tehnikov. Tukaj smo prikazali oziroma predstavili en ogled, rečemo, kaznivega dejanja umora oziroma nekega strelskega obračuna. Na samem kraju kaznivega dejanja vedno naletimo na določene predmete, sledi, katere z našim delom moramo obvezno zadokumentirati. Vsako sled, vsak predmet, ki ga najdemo na kraju, enostavno označimo, damo v merilo in pa fotografsko ali pa video zadokumentiramo. Nahajamo se na elektronskem strelišču Policijske akademije. Policijska akademija ima dva strelišča, še zraven imamo zaprto strelišče in pa odprto strelišče. Trenutno tukaj, ko se nahajamo, je elektronsko strelišče, kjer študenti ponovadi vadijo in pa trenirajo predvsem in pa odpravljajo napake pri streljanju. V Policijski akademiji že več kot 50 let izobražujejo bodoče policiste. In kako poteka pedagoški proces v Tacnu? Trenutno izvajamo izobraževanje v višješolskem študiju, poteka 2 leti. Seveda vsak, ki želi postati policist, mora pred tem izpolniti vse, kar to zahteva, in sicer sprejemni izpiti, psihofizična sposobnost, varnostno preverjanje in tako naprej. Kot je še povedal Jamar, mora vsak, ki se za poklic policista odloči, izhajati iz sebe oziroma imeti v sebi nekaj človekoljubnega in dobro služiti družbi. Glede na število dijakov, nekateri so prišli tudi v spremstvu staršev, je bilo zanimanja veliko. Jaz sem se v bistvu odločil za to, da najprej sebi dokažem, da recimo lahko prijem v specialno enoto. Tudi zdaj treniram za to, za specialno enoto, isto kot moj kolega. In pa če, da mora biti, se pa najdem v temu. Jaz sem se isto skozi želel biti policist in pa, ko bom prišel na šolo, ko končam srednjo, bom šel naprej za specialno noto. Vse potrebne informacije glede študija sta Gumilar in Schmidt dobila v Tacnu, še posebej pa jo je pritegnila enota specialne policije. Odgovorni na Policijski akademiji so poskrbeli tudi za poklic. Vsi diplomanti imajo potem službo v policiji, dobijo pogodbo za nedoločen čas. V času študija so pa prav tako zaposleni v policiji za določen čas. To pomeni, da imajo osebni dohodek, plačo, teče jim delo na dobo, možnosti imajo nastanitve v teh objektih in tudi prehrano. Če bo letošnji vpis dober, se lahko čez 2 leti torej nadejamo nove generacije policistk in policistov. Sedaj pa na Kosovo in kverskim temam. Šele v 21. stoletju se na Kosovem in v Albaniji ljudje počasi vračajo k svojim katoliškim koreninam. Danes si upajo spregovoriti o tem, da so bili oni in njihovi predniki kljub obdobju pod Turki in ateistično diktaturo naskrivaj katoliki. Vse več etničnih Albancev tako danes javno prestopa v katoliško vero, ki je bila njihovim prednikom po padcu Gjergija Kastriotija nasilno odzeta.
Kosovo je večetnična država, kjer sobivajo ljudje različnih ver, a zadnjih 70 let so nekateri morali skrivati svojo pripadnost katolištvu. Tak je bil tudi Ismet Sopi, ki je pred skoraj 15 leti svoje življenje korenito spremenil. Vjetor. Kemi je tuar si kriptokatolik. Do leta 2008 smo živeli kot skriti katoliki. Živeli smo z dvema verama, s katoliško in muslimansko. Kar se slednje tiče, smo praznovali ramazanski bajram. Od katoliških praznikov pa običajno Božič in Veliko noč. Katolike ne zakonisht i kemi mojtur festat krišlindjet poškat. Sopi o svoji izkušnji in izkušnji svoje družine pripoveduje v cerkvi strogih linij, ki se nahaja visoko nad slikovito dolino v osrednjem delu Kosova. Primer ni edini te vrste, saj se je veliko katoličanov po turški osvojitvi Kosova spreobrnilo v muslimansko vero, na skrivaj pa še vedno izpovedovalo katoliško. Dvema tretjinama Albancev je Otomanski imperij proti njihovi volji vsilil islamsko vero. Šlo je za dolg proces, saj sta turška osvojitev in vlada trajali najmanj 500 leti, od 15. stoletja pa vse do začetka 20. Poleg Ismeta je sedaj tudi 36 drugih članov njegove širše družine katolikov. Ismet svoj pokoj preživlja v novozgrajeni cerkvi svetega Abrahama v Lapušniku blizu svojega doma. Izpred cerkve, izgradnjo katere so financirali albanski katoliki iz tujine, se pogled vije nad dolino Drenice, znano potem, da so prvi medetnični konflikti med takrat vladajočimi Srbi in Albanci izbruhnili prav tu. Dejstvo, da lahko svobodno izpoveduje katoliško vero, Ismetu veliko pomeni. Zelo smo srečni, počutimo se, kot da bi našim prednikom, ki niso imeli priložnosti, kot smo imeli mi ob razglasitvi neodvisnosti, plačali velik dolg, da lahko sedaj sami svobodno določamo lastno vero. Nekdanja jugoslovanska, kasneje pa srbska avtonomna pokrajina je svojo neodvisnost po dolgih letih zatiranja Beograda in medetničnega nasilja na obeh straneh razglasila 17. februarja 2008. Eno od osnovnih načel nove države je tudi pravica do svobodnega izpovedovanja vere. Kot je še povedal prizrenski vikar Zefi, so Albanci prozahodno usmerjeni in se nikoli niso identificirali z vzhodom. Sedaj pa je čas, da pogledamo še druge dogodke po svetu. Sledijo prispevki iz tujine. Na Novi Zelandiji, ki jo je v začetku tedna dosegel ciklon Gabriel, so razmere še vedno zelo resne, prebivalcem pa pri oskrbi z osnovnimi živili ponekod pomaga tudi novozelandska vojska. Po trenutnih podatkih je zaradi močnih nalivov in zemeljskih plazov življenje izgubilo najmanj 9 oseb, med žrtvami pa je bil tudi 2-leten otrok. S streh poplavljenih hiš so reševalci rešili več 100 ljudi. Bili smo tam v kopalnici. Morali smo plavati skozi vrata, ki jih nismo videli. Tipali smo z rokami, da bi prišli skozi odprtino. Imeli smo le toliko prostora, da smo enkrat zajeli sapo in samo z rokami in pomočjo tipanja našli ta vrata. Po trenutnih ocenah je bilo na Novi Zelandiji do petka brez elektrike še okoli 62 tisoč gospodinjstev, ker je neurje poleg telekomunikacijske infrastrukture uničilo tudi več cest, oblasti skrbi, da ljudje, ki so se znašli v stiski, trenutno ne morejo poiskati pomoči. Našteli smo 4549 ljudi, s katerimi nam ni uspelo stopiti v stik. V večini primerov so to ljudje, ki so živi in s katerimi ni nič narobe, gre le za to, da jih nihče ni uspel kontaktirati. Zato se trudimo, da bi jih čim več opredelili. S pomočjo tega procesa identificiramo tudi tiste, glede katerih smo resno zaskrbljeni. Pristojne oblasti mi niso posredovale specifičnih podatkov, razen dejstva, da jih za nekaj posameznikov trenutno močno skrbi. Novozelandski premier državljane opozarja, da bo okrevanje po ciklonu dolgotrajen proces. Nekatera naselja bodo morda še več tednov brez elektrike, tudi odstranjevanje blata in ruševin pa bo kljub uporabi buldožerjev trajalo dlje časa. Ciklonu je v preteklih dneh sledilo več neviht zaradi razmočenih tal in novih zemeljskih plazov, je delo na terenu zelo zahtevno. Videl sem veliko površin za pridelovanje hrane, ki jih je prekrilo veliko blata.
Mislim, da to pomeni, da večine pridelkov ne bomo mogli uporabiti. Dejanski obseg škode trenutno težko ocenimo. Veliko sadja je bilo pred sezono obiranja že na tleh, tega morda ne bomo mogli rešiti. Moramo se zavedati, da govorimo o enem najpomembnejših območij za pridelovanje hrane. Škoda je velika. Do nje je prišlo v času, ko bi se morali pripravljati na obiranje. Novozelandska vojska bo mestom, ki so ostala brez pitne vode, z letali, helikopteri in čolni, še nekaj časa dostavljala pakete pomoči. V Novo Zelandijo pa se je medtem odpravila tudi skupina avstralskih strokovnjakov za odzivanje v izrednih razmerah. Američane še vedno vznemirja kitajski balon, ki so ga lovska letala v začetku meseca sestrelila ob obali Južne Karoline. Medtem ko kitajske oblasti trdijo, da je bil sestreljen balon namenjen zbiranju meteoroloških podatkov, ameriški uradniki ugibajo, da je balon Kitajska uporabljala za vohunjanje. Ameriška vlada dogodek še preiskuje. Želim izpostaviti, da bomo zaveznike in člane kongresa obveščali o vsem, kar nam je znano in kar bomo ugotovili. Pričakujem, da se bom pogovoril s kitajskim predsednikom Šijem in upam, da bomo tej zadevi prišli do dna. Toda za sestrelitev balona se ne bomo opravičil. Potem, ko je ameriška vojska po omenjenem incidentu prilagodila nastavitve svojih radarjev, so strokovnjaki nad Severno Ameriko zaznali še tri neidentificirane leteče predmete, ki so bili sestreljeni nad Kanado, nad Aljasko in nad Huronskim jezerom. Naj bom jasen, nimamo nobenih dokazov o tem, da se je število teh predmetov na nebu nenadoma povečalo. Dejstvo, da jih zdaj vidimo več, lahko delno pripišemo ukrepom, ki smo jih sprejeli, da bi izboljšali naše radarje. Predsednik Biden je sporočil, da pristojne oblasti sestreljene predmete še vedno preučujejo, vendar pa strokovnjaki zaenkrat niso odkrili dokazov, ki bi kazali, da bi bili povezani s kitajskim balonom. Obveščevalna skupnost trenutno ocenjuje, da gre najverjetneje za balone, ki pripadajo zasebnim podjetjem ali raziskovalnim ustanovam. Svoji ekipi sem naročil, naj pripravi strožja pravila glede tega, kako bomo v prihodnosti ukrepali glede teh neidentificiranih letečih predmetov. Moramo razločiti med tistimi, ki verjetno ogrožajo našo varnost in proti katerim moramo ukrepati, in med tistimi, kjer to ni potrebno. Da ne bo pomote, če predmet ogroža varnost Američanov, ga bom sestrelil. Ameriški predsednik je ob tem poudaril, da njegova administracija še vedno sodeluje s Kitajsko in da si ne želi novih konfliktov. Odnosi med državami so se sicer zaostrili že lani, ko je Tajvan obiskala takratna predsednica predstavniškega doma ameriškega kongresa Nancy Pelosi. Poglejmo še vreme. Jutri bo v zahodnih krajih pretežno oblačno, proti severu in vzhodu Slovenije pa delno jasno. Zjutraj bo še hladno, čez dan pa prijetno toplo. V nedeljo bo pretežno oblačno, ponekod na Primorskem in Notranjskem bo občasno deževalo. Jutri bo v zahodnih krajih pretežno oblačno, proti severu in vzhodu Slovenije pa bo delno jasno. Pihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 1 do 6 v severni Sloveniji malo pod nič, najvišje dnevne od 8 do 13 na vzhodu do 15 stopinj Celzija. V nedeljo bo pretežno oblačno, ponekod na Primorskem in Notranjskem bo občasno rosilo ali rahlo deževalo. Še bo pihal jugozahodnik. V ponedeljek se bo delno razjasnilo. Nad jugozahodno Evropo je območje visokega zračnega tlaka, nad Skandinavijo pa je ciklonsko območje. Vremenske fronte se pomikajo proti vzhodu severno od Alp, od zahoda pa k nam priteka razmeroma topel in nekoliko bolj vlažen zrak. Dobrodošli nazaj v novicah. Zaključujemo v puščavi, v Saudski Arabiji. Tam je zaradi nadpovprečnih padavin narava premagala smrt. V puščavi so tako pognale cvetlice. Te rože cvetijo le 15 dni na leto, vzcvetijo pa le ob popolnih pogojih. Ta puščavski fenomen že privablja turiste iz vseh sosednjih držav. Potem, ko je na severu Saudske Arabije konec lanskega leta zapadlo več padavin kot običajno, je peščena puščavska tla prekrila odeja vijoličnih rož. Cvetovi so privabili tako lokalne prebivalce kot tudi radovedneže, ki so se na to lokacijo pripeljali iz sosednjih držav. Abdul, ki prihaja iz Katarja, je za pot potreboval več kot 12 ur.
أنا قطع مساحة من قطر الديار الشمالية شمال السعودية. Na sever Saudske Arabije sem se pripeljal iz Katarja. Želel sem si ogledati to lokacijo. Občutek je neverjeten, magičen. Zaradi čudovite pokrajine imaš občutek, da si v raju. Zdi se ti, kot da bi prizor nekdo naslikal. Splačalo se je odpraviti na to pot. Cvetoča polja se nahajajo v okolici mesta Rafha v bližini meje z Irakom. Da bi obiskovalci čim dlje uživali v pogledu na cvetje, ki se razteza, dokoder seže oko, so tamkajšnji prebivalci svoje kamele odpeljali na bolj oddaljene lokacije. Mnoge je namreč skrbelo, da bodo lačne živali cvetoče rastline hitro pojedle. Zelo sem sproščen. Rože cvetijo le 15 do 20 dni na leto. Prišli smo, da bi se na te čudoviti lokaciji zabavali s prijatelji. Obiskovalci, ki se do puščave običajno pripeljejo z avtomobili na štirikolesni pogon, seboj pogosto prinesejo šotore in preproge, ki jih položijo na tla. S prijatelji uživajo v razgledu, na ognju pa si poleg kosila običajno pripravijo tudi skodelico vročega čaja. Ko se vrnemo domov, imamo zaradi sprehajanja med rožami v sebi zagotovo več motivacije in življenja. Ta čudovita pokrajina te navda z energijo. Ker obdobje cvetenja traja le nekaj tednov, mnogi obiskovalci ne vedo, kdaj bodo spet imeli priložnost, da si rože pobliže ogledajo. Nekatere skupine si pred odhodom zato naberejo šopke, s katerimi bodo krasili tudi svoje domove. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Preden zaključimo z novicami še nekaj obvestil. Čez nekaj trenutkov se bo seveda začela oddaja Kdo vam laže. Boris Tomašič bo nocoj gostil doktorja Milana Zvera. Na to pa sledi še oddaja Tema dneva, ki jo pripravlja Aleksandra Jug. Nocoj bo govorila s svojimi gosti o evtanaziji in o težavah v slovenskem zdravstvu. Jutri v soboto pa vas ob 18. uri vljudno vabimo, da se nam pridružite. Uživo bomo namreč prenašali dogodek ali pa slavnostno akademijo ob obletnici rojstnega dneva Slovenske demokratske stranke, tako da vabljeni k ogledu. Toliko za enkrat z moje strani. Želim vam lep preostanek večera še naprej. Ostanite v naši družbi. Lahko noč.